Zdravo, tukaj je Valentin. Danes bom govoril o karanteni povezani z koronavirusom in sankcijami vlade, ki vse bolj omejujo naše gibanje in delo. Kaj vse to dejansko pomeni, kaj lahko mi iz tega ven potegnemo. Najprej glede samega pojava virusov se lahko vprašamo, zakaj določene stvari sploh obstajajo v stvarstvu. Stvari kot so na primer virusi in bolezni. Kaj lahko naredimo, da bi na splošno odstranili pojav takšnih stvari v našem življenju. In če pogledamo eksistenčno, vse življenje je med sabo povezano. Smo del ene same realnosti, enega samega obstoja. To, da sebe in druge in vse ostalo okolico zaznavamo kot ločene, je iluzija. In bolj, ko verjamemo v to iluzijo ločenosti, bolj manifestiramo tudi našo notranjo, umsko, energetsko razdvojenost, ki se potem pokaže v obliki virusov in bolezni, ki nam reflektirajo to razdvojenost in nas onesposobijo za to, da bi si vzeli čas za razmislek, da popravimo svoje prepričanje in se čim bolj uskladimo zopet za tem absolutnim principom, za to absolutno resničnostjo enosti in enakopravnosti vseh sestavnih delcev stvarstva. Potem pa, če pogledamo družbeno situacijo glede samih pandemij, kakršnekoli katastrofe, ki so zelo vplivale na človeštvo. Vladajoče sile preko javnih medijev zelo skrbno upravljajo z javnim mnenjem. In kadarkoli nekdo želi doseči neki cilj, lahko to stori preko javnih medijev z tem, da povzroči strah v družbi, po principu naprej pokaži na problem, ustvari problem, potem pa ponudi rešitev. Torej, kdorkoli v zgodovini je želel prevzeti večjo oblast nad ljudmi, upravljati z širšo družbo, jim prevzeti določene svoboščine, je naprej moral ustvariti nek velik strah in zato se je naprej ustvarila neka velika splošna nevarnost. Podobno tudi pričamo sedaj iz strani vlad, ko iz muhe delajo slona in nas strašijo glede koronavirusa. Če uporabimo zdravo pamet in pogledamo, koliko ljudi, koliko milijonov ljudi vsako leto umre na svetu zaradi virusnih obolenj, lahko vidimo, da tisto, kar nas v medijih prepričujejo, da je nekaj čisto normalnega in da je vse skupaj samo izjemno prenapihnjeno. Lahko se potem samo vprašamo, kaj preko medijev ti ljudje, ki imajo v rokah medije, hočejo doseči, kaj imajo v ozadju. In zasledujem določene informacije, ki govorijo različne zgodbe, nekatere se med sabo malce nasprotujejo, ampak vsekakor se na tem svetu odvija močan boj za prevlado in za to, kako bo svet izgledal v prihodnosti. Kdo bo vladal temu svetu in na kakšen način
bodo z nami upravljali. Iz novic lahko tudi vidimo, da je v Evropi pristalo na desetine tisočev vojakov ameriške vojske. In v zvezi z tem imam informacijo, da bo vojska igrala ključno vlogo pri aretaciji okoli 160 tisoč predstavnikov trenutne zlobne elite, ki preko bančnega sistema vse bolj ropajo bogastvo ljudi in ustvarjajo ekonomsko suženjstvo. Upam torej, da se nam resnično obeta osvoboditev in da bo kmalu vzpostavljen nov globalni denarni sistem, ki nas ne bo več izčrpaval. Tisto, kar pa vsak posameznik lahko sedaj naredi, je pa to, da predvsem pogledamo naše lastne miselne vzorce in se vprašamo, ali delujemo v skladu z principom tistega, kar je najboljše za vse, ali smo se osvobodili lastne sebičnosti in ali smo se pripravljeni sedaj bolj povezati med sabo in pogledati, kaj lahko naredimo na tem svetu, da bomo živeli v večji harmoniji in izobilju. Predlagam, da si vzamete čas in pogledate še ostalih okoli 500 mojih videodnevnikov, v katerih govorim o teh zadevah. Pogooglajte moje ime Valentin Rozman na YouTubu in tudi tisti, ki želijo kakšen posvet z mano, me lahko kontaktirate. Imam spletno stran valentinrozman.si in tudi na Facebooku me lahko najdete. Ukvarjam se profesionalno sedaj z življenjskim treningom in vsakemu lahko pomagam, da ozavesti svoje trenutno stanje v življenju in da mu pomagam narediti izboljšavo, da uresniči svoje cilje, pa tudi predvsem, da mu pomagam, da so te cilji usklajeni z principom tistega, kar je najboljše za vse. Hvala za posluh in nasvidenje.